Ema d.o.o. je družinsko podjetje s 43-letno tradicijo. Začetki segajo v Hrastnik, odkudar izhaja naša družina, pred 15 leti pa smo se preselili v Lesce, tu je okolje stimulativno za razvoj naše dejavnosti. Trenutno zaposlujemo 9 ljudi. Pod okrilje podjetja Ema spadajo 3 blagovne znamke. Vestina so ekološke, elektronske in solarne nagrobne sveče, Papilu darilni program in darilne vrečke, in Religi ekološki elektronski svečnik, namenjen za v cerkve. S tujino delamo že od samega začetka, res pa je, da smo poudarek, ki smo ga imeli na državah bivše Jugoslavije, sedaj preusmerili na ostale države Evrope in na Latinsko Ameriko. Za svečnike Religi in sveče Vestina so ključni trgi države z rimokatoliško vero, za blagovno znamko Papilu pa države bivše Jugoslavije. Prednost, ki jo vidimo, je, da na tuje trge plasiramo naše inovacije in tako prodremo na tuje trge. V primerjavi s Slovenijo pa je že sama velikost tujih trgov velika prednost in priložnost. Največ prihodkov ustvarimo na domačem trgu, kjer imamo vodilne tržne deleže po posameznih kategorijah. V tujino pa največ izvažamo trenutno na Slovaško, na Portugalsko in v Bosno in Hercegovino. Ko smo lansko leto spisali strategijo rasti za naše podjetje in določili mednarodno prisotnost kot ključno točko strategije, je bil potem razpis oziroma poziv javne agencije Spirit za delegacijo na Irsko kot naročeno. Podjetjem svetujemo, da imajo jasno določeno strategijo, da imajo razdelane tuje trge po blagovnih znamkah in da se potem tudi sistematično in disciplinirano lotijo izvedbe strategije ter s tem stopa na tuje trge. Samo organizacijo, angažiranost in profesionalnostjo agencije Spirit smo izredno zadovoljni. Zelo dobro je in učinkovito je, da smo že vnaprej pripravljeni, da vemo, katera podjetja se bodo udeležila konference. Poleg tega pa se srečujemo s podjetji tudi izven konference in spoznamo, ter tudi tako tkemo prijateljstva in tudi poslovne vezi. Podjetjem, ki se odločajo za izvoz, priporočam, da imajo jasno definirano poslanstvo, strategijo, usklajeno ekipo sodelavcev, dober denarni tok, učinkovito prodajo in seveda odličen izdelek. Mi smo v svoje izdelke verjeli, to nam je dalo zagon in sedaj svojo ekipo uspešno izvažamo v tujino. Podjetjem, ki razmišljajo o izvozu in tudi tistim, ki se z izvozom že ukvarjajo, priporočam, da koristijo storitve agencije Spirit.